Predstavniki Sindikata policistov Slovenije in Policijskega sindikata Slovenije so državnemu zboru predali podpise za začetek postopka o zakonodajnem referendumu glede novele zakona o dodatnih intervencijskih ukrepih za letošnje leto. Ta predvideva zadržanje izplačila regresa za letošnje leto za en mesec. Policisti so zbrali več kot 4000 podpisov, kar zadostuje za začetek referendumskega postopka. Za razpis referenduma je sicer potrebnih 40000 podpisov. V Ljubljani so se znova sešli socialni partnerji združeni v ekonomsko-socialnem svetu. Glavna tema pogovorov je predlog zakona za uravnoteženje javnih financ, ki predvideva spremembe 45 veljavnih zakonov z različnih področij. V sindikatih opozarjajo na nesprejemljivost nekaterih ukrepov in na nujnost dogovora, delodajalci pa na to, da denarja ni in ga nikje vzeti, ter da se je treba strezniti. Kriminalisti Nacionalnega preiskovalnega urada preiskujejo prostore agencije Pristop. Po neuradnih informacijah naj bi šlo za policijsko preiskavo povezano z domnevno nezakonito delitvijo razvojnega denarja za Pomurje. Hišne preiskave izvajajo na 5 naslovih, pri čemer preiskujejo zasebne in poslovne prostore ter eno osebno vozilo. V akciji sodeluje 34 kriminalistov in policistov. Mariborskega župana Franca Kanglerja naj bi doletela nova, že 10. ovadba, tokrat v zvezi z zaposlitvijo mariborske podžupanje Astrid Bah na medobčinskem stanovanjskem skladu. Poleg njega naj bi bila ovadena še direktorica Tanja Vidniš-Furman. Obema naj bi očitali zlorabo uradnega položaja ali uradnih pravic ter sprejemanje koristi za nezakonito posredovanje. Uprava Petrola je oblikovala predlog uporabe bilančnega dobička, ki je za leto 2011 znašal 18 milijonov evrov. Od tega naj bi za izplačilo dividend delničarjem namenili 17,2 milijona evrov oziroma 8,25 evra bruto na delnico. Petrol, ki ima na slovenskem maloprodajnem trgu naftnih derivatov 59-odstotni delež, je lani povečal prihodke za 16% na 2,8 milijarde evrov. Čisti dobiček pa je z 11,6 milijona evrov dosegel le slabo tretjino lanskega. Akademski zbor Mariborske medicinske fakultete je za dekana ponovno izvolil Ivana Krajnca, ki je z tega položaja odstopil decembra lani zaradi zdravstvenih razlogov. Profesori, strokovni delavci in študenti so mu namenili 86 glasov. Njegov protikandidat, strokovni vodja Mariborske klinike za kirurgijo Vojko Flis, pa je prejel 36 glasov podpore. Sicer pa je Krajnc v svojem programu izpostavil izboljšanje infrastrukturnih pogojev in pedagoškega dela. Njegovo imenovanje pa morata potrditi še Senat univerze in rektor. Festival Ljubezni, ki združuje literaturo, glasbo in vizualne umetnosti, se v zadnjih aprilskih dnevih znova vrača na Negovski grad. V prepletu dogodkov se bodo do nedelje predstavili slovenski literati z branji, pogovori in sproščenim druženjem z obiskovalci. Stalnici festivala sta tudi uglasbena poezija in bogat program za otroke. Ta konec tedna v Mariborski ledni dvorani in na ploščadi pred njo poteka prvi otroški bazar. Zvrstile se bodo številne delavnice za otroke, predstavitve in nastopi. Med drugim bodo staršem predstavljene novosti z področja opremljanja otroških prostorov, zdrave prehrane in preživljanja prostega časa. Tam bo tudi bazarkova tržnica rabljene otroške opreme. Na bazarju je ob desetletnici lastnega programa prisotna tudi televizija Maribor, ki otroke vabi k ustvarjanju, nastopanju in spoznavanju dela naše hiše. Vreme bo spremenljivo oblačno, jutri se bodo pojavljale krajevne plohe, ki bodo pogostejše v zahodni Sloveniji. Pihal bo jugozahodnik, najnižje jutranje temperature bodo od 3 do 9, najvišje dnevne od 13 do 18 stopinj Celzija. V nedeljo bo večinoma oblačno, padavine bodo čez dan zajele vso državo. Na Štajerskem in v Prekmurju bo zapihal severni veter. Tudi v ponedeljek bo občasno še deževalo in hladneje bo. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. Rektori slovenskih univerz v Mariboru o delovanju univerz in varčevanju. V mariborskem stolnem zvoniku na ogled muzejska zbirka pokrajinskega muzeja. Pestro dogajanje na mariborskem grajskem trgu ob slovenskih dnevih knjige. Bodite z nami ob 18.